Gremo v kino. Lep pozdrav. 28. izdajo festivala dokumentarnega filma prihodnjo sredo odpirajo z delom režiserja Srdžana Kovačevića o delavski svetovalnici v Ljubljani. Med tekmovalnimi filmi v okviru festivala bo tudi Ples življenja Siniše Gačića, ki ima v središču dilemo okoli pravice do prostovoljnega končanja življenja. V Slovenski kinoteki začenjajo z rubriko Pogled z družbenih robov, ki se osredotoča na filmske podobe z margine. Poleg tega s ciklom Kinoteka 30 obeležujejo 30 let od uradne ustanovitve javnega zavoda, ki je bil predtem podružnica Jugoslovanske kinoteke. V kinih sta se zavrtela težko pričakovana Nevesta režiserke Maggie Gyllenhaal in film o odraščanju, slovenska koprodukcija Drugi dnevnik Pavline P. režiserja Nevena Hitreca. Vse to bodo vsebine tokratne oddaje Gremo v kino. Plakati po Ljubljani in drugod, na katerih se na zmečkanem papirju nekdo igra vislice z besedama človekove pravice, že napovedujejo festival dokumentarnega filma, ki bo med 11. in 18. marcem potekal v dvoranah Cankarjevega doma, v Slovenski kinoteki in Kinodvoru. Kot med drugim poudarja Taja Premk pri Amnesty International Slovenija, so namreč v svetu, v katerem se zaradi množičnih kršitev in napadov zdi, da so človekove pravice le črka na papirju, ter da so tisti, ki bi se morali zanje boriti, postali njihovi največji sovražniki, dokumentarni filmi in festivali ostali zavezniki človekovih pravic, ki ne razočarajo. Z vodjo filmskega programa Cankarjevega doma Simonom Popkom se je o tem, kaj prinaša letošnji festival, pogovarjal Matej Juh. Mogoče, če na začetku omeniva osrednji dogodek letošnjega festivala dokumentarnega filma, to je retrospektiva Dokumentarci na pohodu, Burna 30. in ameriški New Deal. Zakaj je pravzaprav to osrednji dogodek? Nekako je postal tekom malo po naključju, malo pa seveda zaradi tega, kar se ta hip po svetu dogaja. Ne. Ta retrospektiva je bila načrtovana že za lansko izdajo, ampak ker tukaj prihajajo večinoma arhivske kopije iz ZDA, so ta pogajanja seveda malo zahtevnejša. Zelo pomembno vlogo je odigrala Slovenska kinoteka pri pridobivanju teh arhivskih kopij, tako da zdaj seveda v času novega mandata Donalda Trumpa se v bistvu izkaže, da te filmi, ki so jih ameriški aktivistični filmarji snimali sredi oziroma od začetka do konca 30 let, ko je bila Amerika gospodarsko na kolenih, ko se je v Evropi dvigal fašizem in tako naprej, ko je že divjala španska državljanska vojna in tako naprej, in ker so se ameriški filmarji zelo hitro odzivali na te dogodke. Zdaj sem ugotovil, da je to blazno aktualna stvar, ker točno to se dogaja, seveda že dlje časa, ampak v zadnjem letu je to še posebej eskaliralo, vse možne oblike fanatizmov, seveda fašizem, dvig in pač v nekaterih državah je to že čisto kot neka nova realnost. Pač enostavno vidimo, da situacija ni tako rekoč identična kot sredi 30 let, kot je recimo zdaj sredi 20 let 21. stoletja. In glede na to, kako se je končalo tisto, potem malo nas je kar strah, kako se bo zdaj končalo to. Tako da v tem smislu se mi zdi, da je to zdaj res zelo aktualna retrospektiva. Verjetno, če bi jo imeli lani, bi bila to pač klasična neka zgodovinski pregled neke zelo zanimivega filmskega obdobja, zdaj pa dejansko vidimo, da je tako rekoč ista situacija, in zato je zelo fajn te filme si pogledati ali znova ali pa prvič. No, kot ste namignili že v uvodniku k letošnjemu festivalu, pa je z to temo ali pa s tem osrednjim dogodkom povezan tudi otvoritveni film Kaj je treba storiti, to je, če se ne motim, srbsko-slovenska koprodukcija. Hrvaško-srbska, Srdžan Kovačević je zelo angažiran, zelo tak
jezen cineast, ki pa je vice, da je izvrsten režiser, da ali ima toliko sreče ali pa znanja, da zna izvleči svojih protagonistov, pač vedno ne bi rekel, da ga ustvarja, ampak pač v njegovih filmih, tako v Tovarni delavcev, ki je bil pri nas pred 5-6 leti, kot v tem, pač vedno nek osrednji, zelo filmski lik, s katerim se gledalec zelo identificira. In kar je pomembno za filmsko formo, da to ni neka humorna, samo neka socialna kritika, kjer je pač dostikrat, bi rekel, lahko zaspiš, ampak gre dejansko za zelo atraktivno posnet in pa zmontiran film, ki pa seveda absolutno ne izgubi nič svoje relevantnosti. Pač to je zgodba o majhni skupini odvetnikov, aktivistov iz ljubljanske celovske svetovalnice, ki pač vsem deprivilegiranim delavcem, še posebej iz republik nekdanje Jugoslavije, ki jih pač seveda slovenski delodajalci nemalokrat izkoriščajo, z njimi manipulirajo, pač daje pravne nasvete. Tako da en zelo močen dokumentarc, dejansko, in zato sem ga tudi izbral za otvoritveni film festivala. Zelo zanimiv film in gotovo bo vzbudil tudi veliko vprašanj. Je film Nune proti Vatikanu, v katerem je osrednji lik Marko Rupnik. Pričakujete velik medijski odziv, kot ste rekli? Ja, glede na seveda glavnega protagonista, je sigurno, pač seveda ta tema spolnih zlorab in na splošno in v cerkvi je seveda že dolga, stara, ampak tukaj gre dejansko za, predvidevam, za naše okolje zelo zanimiv dokumentarc. Moram tudi poudariti, da bo z nami številčna filmska ekipa, tako ustvarjalci, režiserka, producent, tudi veliko teh nun, nekatere so Italijanke, nekatere so Slovenke, se bo udeležilo projekcije. Kanonski pravnik bo z nami, tako da tukaj bo ena velika podporna skupina. In seveda tukaj gre za zelo močno zgodbo, seveda o vseh teh nečednostih, ki se že dolgo časa odvijajo, ne samo v cerkvenih krogih, seveda še marsikje, torej vemo, kaj se dogaja z Epsteinovimi fajli in pa tako dalje. Ampak prav za naše seveda okolje mislim, da je to verjetno zelo en tak film, ki bi moral doživeti neko veliko bodisi medijsko, bodisi seveda podporo pri občinstvih. Če imamo na eni strani te, bi rekel, večje filme za socialno, družbeno kritično tematiko, je pa festival dokumentarnega filma tudi film intimnih dokumentarnih portretov. Eden ali pa dva sta mi stopila v oči. Eden govori o tako imenovani Tavžent mojstrici, drugi pa o Video nebesih. Mogoče še besede dve o teh dveh filmih. Ja, Agatin dnevnik je kanadski dokumentarc, neka stara gospa, ki je ime Agata, ki je stara že več kot 90 let, že celo življenje živi na kanadskem podeželju, na svojem posestvu, kjer je v bistvu samozadostna, njen vrt ji pač nudi vse, kar rabi za življenje, nikoli ni šla nekam blazno v civilizacijo. Tukaj dejansko vidiš, kaj je to ta pravi zeleni prehod in pa ta vztrajnost, o katerem so nas polna usta dostikrat, vsi se pa še vedno vse vozimo vsak dan z letali, avti in tako da to so bolj, bi rekel, leporečenja. Tukaj imamo pa res osebo, ki ničesar ne zavrže, je polna nasvetov, kako se hrana pripravlja in kako se shranjuje za ozimnico. Skratka, ena taka tavžna mojstrica, kot ste rekla. Video nebesa so pa dokumentarc ameriški režiserja Alexa Rossa Perryja. To je pa prvi film za mojo generacijo, skratka za generacijo, ki je bila pač filmofilska, ki smo odraščali v 80-ih, potem seveda najprej v kinih, potem pa ob tej eksploziji videokaset, ki so k nam prišle recimo sredi 80-ih let. V ZDA se je to začelo že malo prej, že konec 70-ih let. Skratka, film v skoraj 180 minutah obdela cel ta fenomen video in videofilmov in predvsem videotek in tega kulturnega fenomena, ki so ga ponujale videoteke.
Tako da to je film, ki je v celoti sestavljen iz insertov, iz filmov, seveda večinoma anglo-ameriških, ne, in pač na ta način režiser Ross Perry zelo slikovito obdela pač vse aspekte tega obdobja. No. Veliko zanimivih tem je, tako da nam preostane samo še to, da poslušalce povabiva na ogled, na obisk festivala dokumentarnega filma. Simon Popak, hvala za ta pogovor. Prosim. Med tekmovalnimi deli, ki se bodo na festivalu dokumentarnega filma potegovala za nagrado Amnesty International Slovenije na temo človekovih pravic, je tudi Ples življenja Siniše Gačiča. Gre za portret Alenke Čurin Janžekovič, ki se je borila za legalizacijo evtanazije v Sloveniji. Sama je zaradi hude bolezni morala iti v Švico na postopek asistiranega samomora. Kdaj se je Gačič odločil, da bo v zadnjem obdobju njenega življenja posnel film? V resnici se je nekako zvezno to povezalo s koncem prejšnjega filma. Ravno pri končevanju prejšnjega filma Hčika more sem naletel na pismo bralcev v Sobotni prilogi, ko je Alenka pisala to svoje javno pismo, v katerem je pozvala neke slovenske oblasti, da uredijo področje prostovoljne smrti v Sloveniji. To pismo je tako bilo ganljivo napisano, je bilo dosti literarno, ne, tako politično. Opisala je svoje tegobe in potem sem jaz njo poklical. Oziroma sem ji pisal, sem e-mail, potem pa sem šel pač prvič 2-krat brez kamere k njej in sva se hitro ujela in dogovorila. Ne. Jaz sem se že v teh letih, ko snemam dokumentarne filme, naučil, da je prva stvar biti odkrit in prositi za full access, se pravi za popoln dostop do dogajanja v tem intimnem življenju, ki ga želim snemati. To sem tudi njej povedal. Druga želja je bila, da je zadnji dan njenega življenja hkrati tudi zadnji snemalni dan tega filma. Torej na začetku smo definirali konec. Potem se je s časom to malo spremenilo, ampak nekako sem njej predstavil tako, kot vsem ostalim predstavim, da bi želel snemati čisto vse, hkrati pa dovoljujem pravico veta na katerikoli posnetek, potem ko je v montaži. Ne? Ampak pri Alenki je bilo malo precej drugače, ker je v času montaže ni bila več med nami. Siniša Gačič svoje filme ne le režira, tudi snema jih sam. Kako ključno je pri filmih, ki so postavljeni v intimo človeka, v njihov dom in vsak dan, da je filmska ekipa prisotna pri snemanjih majhna? Pa to je meni ta dvorezni meč. Res, da tak pristop težko dovoljuje 3 ljudi v spalnici. Res je, da je zelo težko, da bi se dodatni 3 ljudje navezali na glavna akterja, tako kot sem se jaz navezal, da bi jih tudi ona dva sprejela. Druga stvar pa je, da jaz kot priučeni snemalec nisem toliko dober v tem početju, tako da bi si pogosto želel jaz, da bi mi nek izobražen super DOP pomagal pri tem, ampak za zdaj se še nisem odločil za to, tako da sem posnel vse filme do zdaj sam. Se pa hkrati zavedam, da sem tukaj omejen in da moram kak kompromis na ravni fotografije sprejeti zaradi takega pristopa k snemanju. Ples življenja je obenem prikaz dilem povezanih s končevanjem življenja in ljubezenska zgodba zakoncev Čurin Janžekovič. Na začetku filma jo še vidimo skupaj plesati, na koncu ta ples ni več mogoč. Kakšen je bil časovni razpon snemanja? Na začetku izgledalo, ko sva se spoznala z Alenko, da bo to manj časa trajalo. Ne? Ona je tudi mislila, da bo to odločitev lahko sprejela hitreje. Na koncu se je izkazalo, da sva bila v procesu snemanja 5 let. Se pravi, nekako od leta 2018 jeseni sva začela. Potem pa je prišla smrt pač pred 3 leti. Ravno zanimivo je, da bo ta premiera, kar mi je tako malo čudesno, mi je to, da bo premiera ravno pa na 3. obletnico njene smrti. Tako da bo ta 13. marec je obletnica njene smrti in za čuda se je zgodilo, da bo ravno na ta dan premiera v Cankarjevem domu, tako da verjamem, da bo tudi ona prisotna z nami tam. Je pa potem ta cel proces nastajanja filma, zato ker čuden se mi je nekako zgodil, da potem, ko je ona umrla, je drugačen občutek gledati ves ta posneti material v človeku, ki ga več ni. Tako da sem pa približno leto, jaz nisem mogel z montažerjem Andrejem Nagodetom sodelovati. Nek odpor čuden sem imel do materijala prvo leto po njeni smrti, no potem sem pa v
leto dni to končali skupaj in je nekako 7 let v proces nastajanja filma trajal. V montaži takega observacijskega dokumentarnega filma začutiš, da ti v resnici usodo tega njihovega preteklega življenja vzameš v svoje roke, zato ker jo lahko poljubno manipuliraš. Tako da je čudno manipulirati življenje nekoga, ki ga več ni in ki nikoli ne bo mogel komentirati, kako si manipuliral v korist zgodbe, seveda ne v neko drugo korist njihov vsakdan. Ne. Tako da je malo drugače. Mislim, čudno je montirati človeka, ki ga več ni. Ne. Na eno stvar sem že pomislila, nekako se mi zdi vedno zanimiv ta kontrast med tem, koliko, mislim, če vzamemo filme, pa vse te fikcijske filme, koliko je v bistvu prisotno to neko umiranje, smrti, pobijanje, tako, ampak nekako to realistično umiranje, to pa ljudje zgleda zelo težko gledamo. Tudi jaz imam ta strah, recimo ponavadi nekako pred prvo projekcijo filma, sem se drugače počutil, kot se pred to projekcijo filma počutim. Ponavadi vedno pol, ko prikažeš film, je nek trenutek neke radosti, ker si pač pokazal svoje delo, ki si ga delal pač več let. V tem primeru je pa bomo pokazali film, ki ni lahek film, ki bo pač na vsakmu gledalcu pustil, bomo videli kaj, ne. Ampak težko bo mu privlekel na koncu filma nek nasmešek in radost, da bo šel zdaj z veseljem nazdraviti s kozarcev vina po premieri. Tako da imam tudi jaz ta občutek zdaj, kako bodo ljudje, veselim se, da bom videl, kako bodo ljudje reagirali, ampak je pa nekaj, ko jim pokažeš nekaj, kar ni goli entertainment in je neka drugačna izkušnja in bo verjetno v ljudeh, upam, da priklicala neke misli o njihovih bližnjih, o njihovem odnosu do življenja in o ljubezni, ki jo oni živijo. Slovenska kinoteka je te dni pripravila 2 tematska sklopa. Cikel Pogled z družbenega roba prinaša filme avtorjev, kot so Ken Loach, Andrea Arnold in brata Dardenne, ki na različne načine portretirajo ljudi na družbenih obrobjih, od delavskega razreda do mladih brez perspektive. Hkrati kinoteka obeležuje tudi 30 let samostojnega delovanja. V jubilejnem programu Kinoteka 30 filme iz kinotečnega arhiva izbirajo ustvarjalci in intelektualci, ki jih je kinotečna kultura pomembno zaznamovala. O obeh sklopih se je Iza Pevec pogovarjala z urednico filmskega programa v Slovenski kinoteki Anjo Banko. Cikel Pogled z družbenega roba združuje filme Kena Loacha, Andreje Arnold, bratov Dardenne in Jožeta Babiča, torej avtorje, ki vsak na svoj način portretirajo ljudi na družbeni margini. Kaj je bila izhodiščna ideja tega izbora? Pokazati kontinuiteto socialnega realizma v evropskem filmu ali bolj raznolike načine, kako film sploh lahko pogleda z roba? Ja, v Slovenski kinoteki je marec nasploh mesec, ko se posvečamo vprašanjem družbenega, namreč predvsem s pregledom dokumentarnega ustvarjanja, gostimo namreč festival dokumentarnega filma in v tem kontekstu smo pripravili tudi en manjši cikel, ki pa se posveča tem vprašanjem, pogledom, tudi nekako alternativnim recimo pristopom skozi igrano produkcijo. Izbrali smo par ključnih že omenjenih imen z evropske produkcije, ki predvsem vnašajo različne perspektive nekih družbenih skupin, ki so sicer večkrat preslišane ali pa mogoče ne toliko v ospredju filmskih prikazov. Filmi v ciklu so zelo različni, od Loachevega eksplicitno političnega realizma do zelo intimnih zgodb, kot jih pogosto najdemo pri Andreji Arnold ali bratih Dardenne. Kako vi vidite ta odnos, ali socialni film danes družbo kritizira drugače kot nekoč, ali pa gre predvsem za različne pripovedne perspektive? Bolj gre za različne pripovedne perspektive, pravzaprav že vse od neorealizma naprej so osebne zgodbe malih ljudi, na nek način neka matrica, skozi katero film naslavlja neke širše družbene probleme in razkriva neke krivice ali pa perspektive. Tako da v tem smislu smo želeli poudariti pač prav to raznolikost, tudi skozi pogled recimo žensk, zato Andreja Arnold ponovno v spredju. Ciklo je tudi Babičev film Po isti poti se ne vračaj.
Kako ga vidite v širšem evropskem kontekstu socialnega filma? Bi lahko rekli, da je slovenski oziroma jugoslovanski film razvil kakšno specifično perspektivo glede socialnih vprašanj? Ja, Babičev film je zanimiv iz leta 1965 in je pravzaprav prvi film, ki se loteva problema gastarbajterstva v našem kontekstu. Torej imamo delavce z južnih bratskih republik Jugoslavije, ki pridejo graditi sodobno, moderno Ljubljano in pri tem seveda prihaja do velikih problemov diskriminacije, šovinizma, rasizma. In film je vsekakor zelo zanimiv, ker zelo ostro poudari v bistvu ta občutek slovenske superiornosti in zanimivo je, da pravzaprav med občinstvom film takrat tudi ni izvenel preveč dobro, ker je bila ta kritika tako zelo ostra, da so gledalci pravzaprav film zavrnili in se je zelo kmalu pobral ven iz kinodvoran. Glede nekega širšega evropskega konteksta pa je na nek način skoraj da predhodnik. Naprimer Fassbinder šele v 70-ih z nekimi temi družbeno kritičnimi filmi, ki naslavljajo podoben problem gastarbajterstva ali pa Žilnik nastopajo malce kasneje v 70-ih letih. Jubilejni cikel Kinoteka 30 pa je zasnovan drugače. Filme iz kinotečnega arhiva izbirajo ustvarjalci in intelektualci, ki so v zadnjih desetletjih rasli skupaj s kinoteko. Kako ste ga zasnovali in zakaj takšna odločitev? Ja, nekako smo želeli odpreti vrata kinotečnega arhiva tudi nekim drugim pogledom in perspektivam. Nabrali smo nek nabor 10 ljudi, ki so iz različnih intelektualnih in umetniških perspektiv, tudi generacijsko smo poskušali izdelati nek tak širši nabor in pravzaprav smo omejili tudi sam kinotečni katalog, ki smo ga jim ponudili v pogled, namreč na zadnjih 30 let. Torej, v bistvu vsi gostje bodo izbirali filme od leta 1996 naprej, ki so v našem arhivu 35 mm kopij. To so večinoma filmi, ki so pravzaprav bili v distribuciji v tem času po slovenskih kinematografih in s tem smo jim pravzaprav želeli podati tudi izziv, da nekako razmišljajo o nekih, bomo rekli, mogoče malo novih klasikah, novih kanonih, novih perspektivah, da mogoče pač pogledamo pravzaprav ali pa razpremo tudi nek vidik tega sodobnejšega filma skozi neko kinotečno prizmo. Naslednja projekcija v tem ciklu je Vrnitev Andreja Zvjaginceva, ki jo je izbral Tomi Janežič. Gre za film o družini, avtoriteti in moralnih preizkušnjah. Kaj mislite, da ta film danes, več kot 20 let po nastanku, pove o sodobnem svetu? Zakaj se vračamo takšnim filmom? Ja, Zvjagincev je gotovo avtor, ki je, to se pravi, ruski režiser, danes disident, ki živi v Franciji, ker še vedno tudi ustvarja. Avtor, ki zelo precizno naslavlja družbene strukture z neko zelo tako ostro kritiko in pravzaprav ta kritika patriarhata in šovinizma v današnjem svetu, ki vre od vojnih stanj, še kako zelo pomembna. Namreč te družbene vzorci, ki se tvorijo znotraj intimnih krogov družine, pravzaprav vzbujajo vzorce delovanja, ki danes rušijo svet. Anja Bankova, najlepša hvala za pogovor. Nevesta je težko pričakovani drugi film nekdanje igralke, zdaj režiserke Maggie Gyllenhaal in je feministična nadgradnja zgodbe o Frankensteinu. Dogajanje je postavljeno v Chicagu v 30. leta 20. stoletja, v dobo prohibicije, korupcije in kriminala ter hkratnega razcveta filma. Recenzijo je pripravil Igor Harb. S svojim scenaristično-režijskim prvencem, priredbo romana Elene Ferrante Izgubljena hči, je Maggie Gyllenhaal izkazala izredno ambicioznost v pristopih k pripovedovanju zgodb in uporabi široke palete filmskih prijemov. Z Nevesto gre korak dlje, toda pri tem za slog in eksperimentalnost žrtvuje narativno in sporočilno konsistentnost.
Film se začne z duhom Mary Shelley, avtorice romana Frankenstein ali sodobni Prometej, ki se po skoraj stoletju ujetosti v nekakšnih vicah odloči obsesti mlado in divjo prostitutko Ido, ravno ko je ta v mondeni restavraciji na večerji. Po vse bolj podivjanih izpadih se Ida spravi nad mafijskega šefa, ki sedi za sosednjo mizo in ga obtoži serije femicidov. Njegova pomočnika jo promptno odstranita po strmih stopnicah in tako pristane v mrtvašnici. Ravno v tem trenutku, in to je le eno izmed številnih tovrstnih naključij, v Chicago prispe Frankensteinova pošast, ki zdaj nosi stvariteljevo ime in prosi znanstvenico Cornelio Euphronius naj mu naredi družico, da ne bo več osamljen. Tako dobita Idino truplo in kmalu je ta oživljena, še bolj podivjana in neustavljiva kot prej. Zgodba potem zavije v gangsterske vode, sploh ko se nanju spravi detektiv Wiles s svojo izjemno sposobno pomočnico Mirno. Avtorica se v nadaljevanju osredini še na tretjo nit pripovedi, Frankensteinovo obsedenost s filmskim zvezdnikom Ronjem Reedom, saj se je iz njegovih filmov in predstav naučil vsega, kar ve o življenju, z empatijo in plesom vred. Vse te zgodbe se razvijajo do precej pričakovanih zaključkov, vendar pri izvedbi precej zmanjka, sploh v povezavah med nitmi in odločitvami likov, ki vodijo k spremembam. Ti narativni pristopi bodo marsikoga vrgli iz ritma in prepričljivosti filmskega sveta, čeprav je vsaka scena zgrajena z neverjetnim občutkom za detajl in estetiko. Skoraj zagotovo pa nihče ne bo spregledal mogočnega in očitnega feminističnega sporočila, ki prežema ves film, od občutkov ujetosti in zlorabljenosti Mary Shelley do nezmožnosti poklicnega napredovanja doktorice Euphronius in nesojene detektivke Mirne, ter seveda Idinega boja za pravico in svobodo, ko se preimenuje v nevesto. V drugi polovici filma postane ikona feminističnega gibanja, ko si ženske začnejo tetovirati črnopacko ob ustih, ki je njej ostala od postopka oživljanja, medtem ko streljajo v zrak ter naznanjajo svojo neodvisnost in neustrašnost. Tu in tam se zdi, da je Maggie Gyllenhaal preveč neposredna, ko recimo nevesta kriči "jaz tudi", toda to je samo ena izmed številnih namernih, eksplicitnih metafor in simbolov, ki gradijo širši narativ filma. Ker sta med osrednjimi temami ljubezen do filma in njegova osvobajajoča moč, je film Nevesta seveda poln poklonov in pomežikov od pričakovane klasike Frankensteinova nevesta iz leta 1935 do kultnega muzikala Rocky Horror Show, mojstrovine Freda Astera, Cilinder in pa seveda gangsterijade Bonnie in Clyde, ki je zlomila stari Hollywood. Ta referenca je precej jasno razvidna že z zgodbo o morilskem pohodu ljubimcev, ki nista za ta svet, dodatno pa se Gyllenhaal filmu Bonnie in Clyde pokloni z izbiro Annette Bening, žene glavnega igralca tega filma, Warrena Beattyja, v eni osrednjih vlog. Zasedba je v celoti fenomenalna. Čeprav zaradi prej omenjenih nekonsistentnosti v naraciji ni zmeraj povsem jasno, zakaj kateri izmed likov ravna tako, kot ravna, pa je vsak izmed njih zmeraj povsem prepričljiv v tem, kar počne, še najbolj pa Jessie Buckley v naslovni vlogi, ko z neverjetnim zanosom preklaplja med osebnostmi in kompleksnimi duševnimi stanji. Nevesta je svojvrstna filmska izkušnja, ki bo marsikoga razočarala, ker je delno gangsterijada, kdaj pa kdaj muzikal, občasno družbena drama in tu in tam znanstveno-fantastična grozljivka, na koncu ni prepričljiva v nobenem izmed teh žanrov, je pa ves čas model za divji upor proti sistemu diskriminacije. To je drznost, ki je povsem v duhu časa, če je moč soditi po poplavi nagrad za eno bitko za drugo in za grešnike. Ampak to nima nobenega smisla, Pavlina. Za tiste, ki se ne spomnijo, to sem jaz, Pavlina P. Povej, Pavla. V kine je prišel drugi dnevnik Pavline P. hrvaškega režiserja Nevena Hitreca.
Otroški film, ki je na vizualni ravni, tako kot njegov predhodnik izpred 3 let, izjemno barvit, skoraj bi lahko rekli, da gre za študijo kombiniranja barv in vzorcev in bo že zato privlačen mladim gledalcem, si je ogledala Gaja Pešelj. Glede na izjemen uspeh pred 3 leti posnetega dnevnika Pavline P., ki je postal najuspešnejši hrvaški film zadnjega desetletja, prikazan na več kot 30 mednarodnih festivalih, je bilo njegovo nadaljevanje pravzaprav le vprašanje časa, živahnim zgodbam o odraščanju, pa tako in tako nikoli ne zmanjka ciljnega občinstva. Pavlina P., še vedno zvedav, pogumen in energičen deklič, je zdaj stara 11 let in hodi v 5. razred osnovne šole. Še vedno pa svoje stiske in težave rešuje na meji stilizirane pravličnosti, kar v knjižni predlogi bržkone učinkuje nekoliko boljše, kakor na filmskem platnu. Tudi dnevniški format pripovedovanja je za filmsko adaptacijo nekoliko nehvaležna naloga, saj je reflektiranje Pavlininega vsakdana, kar naj bi bila primarna funkcija pisanja dnevnika, precej nedomiselno zreducirano samo na njen notranji monolog. Podobno neizvirno je tudi dekličino soočanje s problemi, saj so ustvarjalci z režiserjem Nevenom Hitrecem na čelu raje uporabili že preizkušeno formulo prvega dela, namesto da bi v skladu s Pavlinino res bogato in živahno domišljijo vsaj nekoliko razbili ustaljeno dramaturško formo in se pripovedi lotili z drugačnega zornega kota. Skorajšnjo ločitev staršev je zamenjala babičina neozdravljiva bolezen, novo sošolko nasilna deklica iz paralelke, vse ostalo, zaplet in njegovo reševanje pa se odvija po sicer čisto korektnem, a vendarle že videnem ključu prvega dela. Posledično tudi teme, ki se jih film tokrat dotika in so izjemno izhodišče za pogovore po njem, ne pridejo zares do izraza. K temu svoje pripomore tudi izredno živahen tempo, ki se je 9-letnici izvrstno podal, pri 11-letni glavni junakini pa bi vendarle že pričakovali vsaj rahlo bolj poglobljeno soočanje s tako perečimi vprašanji, kot so medvrstniško nasilje ali napredujoča demenca, saj preveč površinska obravnava samo podcenjuje svoje mlado občinstvo. Film je primeren za starejše od 8 let, poleg že omenjenih tem pa med drugim spodbuja tudi refleksijo otrokovih lastnih izkušenj. Razvija empatijo tako do starejših kot do sovrstnikov in spodbuja pozitiven pristop k reševanju problemov. Predvsem to, glavni Pavlinin obrambni mehanizem, je skorajda nalezljiv, predvsem pa neusahljiv humor je poleg pristne igre mlade Katje Matkovič največja odlika tega sončnega filma. Drugi dnevnik Pavline P. bržkone ne bo takšna neverjetna zgodba o uspehu, kot je bil njegov predhodnik, vseeno pa se bodo predvsem mlajši gledalci zlahka vživeli v napeto, živahno in izjemno razgibano, pa v domišljijsko pustolovščino, ter ob pravilnem usmerjanju pogovora ob njej vsaj načeli tudi marsikatero pomembno vprašanje. Pod tokratno oddajo Gremo v kino se podpisujemo Maja Mol, Igor Velše, Tina Ogrin, Franci Modar in Tesa Drev Juh.